Najlepša hvala za povabilo na to izredno zanimivo, spodbudno in v prihodnost usmerjeno srečanje. Moram povedati, da se z reproduktivnimi pravicami žensk ukvarjam od nekdaj in se bom ukvarjala vselej in da mi na moji znanstveno-raziskovalni poti izredno veliko pomeni, da se ukvarjamo z možnostmi povezovanja, usklajevanja in nenazadnje izboljšanja naših znanstvenih zaposlitev in osebnih življenj. Abortus. Eno najpomembnejših področij moške dominacije in ena najvidnejših indikacij demokratičnosti vsake družbe. Ker je bila v zgodovini feminističnih gibanj zahteva po nujnosti razširitve volilne pravice na drugo polovico človeštva, je postalo v nadaljevanju zahteva po nujnosti pravice do abortusa in vsem, kar je s tem povezano. Pri nas je bilo to še posebej očitno po padcu Berlinskega zidu in v času velikih političnih sprememb, ki so zajele vse dežele vzhodne Evrope. In že takrat je bilo eksplicitno zapisano, da je ključnega pomena, citiram iz knjige Abortus, pravica do izbire, ki je izdala skupina Ženske za politiko leta 1991, ključnega pomena, kako se bo na novo artikuliral politični prostor, konec citata, in razprave v bivših socialističnih državah nakazujejo, citiram, da je ali da postaja problem abortusa pravi preizkusni kamen novih političnih razmer. Zdaj bi lahko v duhu sodobne francoske filozofije, ki jo predajam na tej fakulteti, nadaljevala na vmesnem področju med filozofijo, literaturo, zgodovino. Najprej bi vam seveda prišla na misel deklina zgodba Margaret Atwood, pa ne bom. Nadaljevala bom s Toni Morrison, ki v slovitem romanu Ljubljena pripoveduje o ženski, ki umori svojega otroka, namesto da bi ga pustila živeti v suženjstvu temnopoltih. Toda to ni zgodba o novi Medeji, je jasno povedala avtorica. Glavna junakina Sedel svoje hčere ni spravila sveta zaradi kakega tipa, to je citat, ampak iz ljubezni, beloved. In prav o tem bi želela spregovoriti danes. Vprašanje etike, ki se vedno znova pojavlja na področju razprav o zgodovini abortusa in današnjem času. Kajti videti je, da je etika specifično človeškega v prvi vrsti in predvsem etika ambivalentnosti. Poanta Ljubljene je pričevanje o travmatičnosti zatiranja. Roman je namenjen belcem, da bi jim pokazal, kako težko je v njihovem svetu živeti nebelim. Takoj, zgodovinsko pa že prej, bi lahko dodali svet moške dominacije, v kateri so ženske drugi spol, kar zelo intenzivno raziskujemo na naši filozofski fakulteti. Drugi spol, kar pomeni marsikaj. Drugi spol in, kot zapiše Simone de Beauvoir, ženske so drugi spol tudi od nekdaj bile. Ženske so
z zelo ostrimi besedami Simone de Beauvoir, filozofske utemeljiteljice ženskih študij, študij spola, feministične filozofije in še česa. Ženske so v suženskem odnosu do moškega, nadaljuje Beauvoir v drugem spolu, kakor da bi bile vazali ali celo druga kasta. In vendar jih z moškim povezuje vez, ki ni primerljiva z nobeno drugo. Čisto na kratko bom opisala osnovni argument Simone de Beauvoir, zato da ne bi izgledala, da se upisujem v dolgo zgodovino zavajajočih, problematičnih in etično nespremljivih tako imenovanih vojn, večnih vojn žensk proti moškim. Ampak osnovna poanta je pa nadvse pomembna. Simone de Beauvoir jasno zapiše, v rubriki moški spol in ženski spol se v matičnih knjigah in v navedbah osebnih podatkov samo formalno zdita simetrični. Vsi imamo na osebni izkaznici moški ali ženski spol, v nekaterih državah pa še kaj drugega. Nadaljujem s citatom. Ženska ima jajčnike, maternico in to so tiste posebne okoliščine, ki jo omejujejo na njeno subjektivnost. Moški žensko telo pojmuje kot telo, ki ga otežuje, vse, kar je zanj specifično žensko, kot oviro, kot ječo, in ženska je ženska zaradi umanjkanja določenih lastnosti. Pravi Aristotel. Tomaž Akvinski v navezavi nanj razglaša, da je ženska pomanjkljivi moški. Človeštvo je moškega spola, sklenemo var, in moški ženske ne definira same po sebi, ampak glede nase ne pojmuje je kot avtonomno bitje. In točno to se odraža v razpravah okoli abortusa, tako po padcu Berlinskega zidu leta 1991, kot v današnjem času. Nadaljevala bom z primeri iz tistega časa in iz najnovejšega časa. Prej bi pa še želela poudariti, da je zgodba o abortusu zgodba o drugem spolu in zgodba o zatiranju. Zapisana je etiki ambivalentnosti in predstavlja območje dvoumja, ki pa sega daleč onstran preprostih rešitev in enostranskih imeti prav. In prav zato je polarizacija v dva tabora, pro-life in pro-choice, nekaj, kar zamegljuje to osnovno sivo cono in zaradi katere, zdaj pa preskočimo v nekaj popolnoma nedopustnega, so bili in še vedno so nekateri pripravljeni odreči pravico do abortusa ženskam in državljankam in prebivalkam Republike Slovenije in s tem samim temeljem pravne države. In to odreči se 55. členu slovenske ustave, ki je bil leta 1991 pod udarom kot še nikoli, to imenujem antifeministična propaganda, ki nas približuje namesto demokraciji totalitarističnim znamenjem v sodobni družbi. 55. člen. Najprej nadaljujem z etično sprejemljivostjo abortusa. Kajti stališča prebivalstva o etični sprejemljivosti abortusa se v različnih delih sveta močno razlikujejo. V ilustracijo samo osnovni podatek, da v Rusiji deli prepričanja o sprejemljivosti približno dvakrat večji del populacije, okoli 2/3,
v primerjavi s Kitajsko ali Združenimi državami, kjer se podatki sučejo okrog 1/3. Še večje deleže prebivalstva, ki se izreka za etično sprejemljivost abortusa, pa najdemo v skandinavskih državah. Med najvišjimi številkami, med najvišjimi deleži so tiste, ki jih je mogoče najti na Švedskem. Kar je pomembno in kar bi želela z vami deliti kot podatek, je, da je za Švedsko značilna velika tolerantnost do abortusa med pripadniki in pripadnicami desničarskih političkih strank, desnega pola, desnega spektra, in da je v teh okvirih sorazmerno majhna razlika med splošno populacijo in volilnim telesom švedske krščanske demokracije, ki je z moralnega vidika videti najbolj konzervativna stranka na Švedskem. Kako je pa pri nas? Kako je bilo v času po padcu Berlinskega zidu in kako je to danes? Nažalost je bila situacija leta 1991, ko je abortus in vse, kar je s tem povezano, in seveda pravica in miselnost postalo, jaz bi temu rekla, del gibanja, del družbenega gibanja in nekaj, kar bi bilo treba ohraniti za današnji čas. Ampak, da nam ne bo zmanjkalo časa, in ker je ura že pozna, morda začnem, pa lahko kaj več povem v razpravi o letu 1991 in po padcu Berlinskega zidu, morda začnem oziroma kar nadaljujem z današnjim časom. Kako je na Švedskem, smo videli, kako je pri nas, v tem pa bomo izhajala iz raziskave Inštituta 8. marec in publikacija Pravica do izbire iz leta 2022, pri kateri sem imela tudi priliko sodelovati in navedla samo nekaj osnovnih podatkov. Pravzaprav gre za do neke mere primerljivo raziskavo iz leta 1991 v publikaciji Abortus pravica do izbire, ki jo je izdala že omenjena skupina Ženske za politiko, v katero je bila vključena časopisna dokumentacija, izbor iz predvolilne razprave o abortusu, izbor iz razprave v času sprejemanja nove ustave in polemike o medicinski etiki in abortusu, vse to iz dnevnega tiska, revijalnega in tedenskega tiska, verskega tiska in v narekovajih ženskega tiska, pri čemer mi je pomagala kolegica doktorica Metka Mencin, profesorica na Fakulteti za družbene vede, ki je bila takrat poslanka v Državnem zboru. In v nadaljevanju seveda smo se posebej posvetili pravnim, medicinskim, sociološkim vidikom abortusa in zbrali stališča Skupščine Republike Slovenije oziroma njene komisije za žensko politiko, stališča Sveta za varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin, stališča takratnih političnih strank, stališča verskih skupnosti in stališča ženskih skupin. Tisto, kar je mogoče primerjati z raziskavo iz leta 2022 v organizaciji Inštituta 8. marec, so stališča političnih strank do določene mere, ker če pogledamo nabor političnih strank, se nam bo včasih zazdelo, da so imena in usmeritve nekaj zelo spremenljivega. Ampak tisto, kar je pomembno izpostaviti v zvezi z raziskavo iz leta 2022, je, da se stranke desnega spektra niso odločale vključevati v to raziskavo in smo se
v interpretaciji teh rezultatov spraševali, ali desnica danes molči o abortusu, ker leta 1991 se je zelo jasno izražala proti abortusu z zelo ideološkimi, morda bi lahko tudi že rekli antifeminističnimi, nekaterimi skrajnimi diskurzivnimi mehanizmi in praksami, medtem ko v današnjem času pa, na primer, odgovora nekaterih strank sploh ni bilo mogoče dobiti, ampak lahko pa bi rekli, da imamo znamenja in namige za vse tisto, kar poskušam konceptualizirati za to besedo antifeministična propaganda. Samo nekaj primerov, če je še nekaj minut. 4 minute. Ja. To bo pa zelo težko, ker pa ne živimo mi na Švedskem. Ne? Govorim o primerjavi, ki sem jo prej navedla. Ja. Ja. Morda primerjava, ne? Ki je pomembna tudi za našo fakulteto. Razkrivanje spolnega nasilja nad ženskami je doseglo visoko stopnjo civiliziranosti in je tudi vse bolje pravno sankcionirano. Nasilje nad ženskami, ki zadeva, in to imenujem nasilje, nasilje nad ženskami, ki zadeva svobodno odločanje o abortusu, pa so nekateri pripravljeni perpetuirati v nedogled. Naj bo to v bolj filozofskih krogih, teoloških krogih, metafizičnih krogih, svetost življenja, naj bo to v bolj političnih krogih, strah pred izumrtjem naroda, naj bo to v ideoloških krogih, antifeminističnih vidikih propagande, to je pa novo v primerjavi z letom 1991, saj v javnem prostoru, tisto, o čemer se govori v javnih polemikah, postabortivni sindrom, povezan z abortusom kot umorom, oziroma postabortivni stres, postabortivno žalovanje, postabortivna travma. Domnevno znanstvene argumentacije oziroma v znanost in znanstveni tip govora preoblečene argumentacije, ki je videti, da izhajajo prvenstveno iz ideoloških in propagandnih virov. V vsakem primeru pa gre za področje, ki zadeva odločanje v imenu drugih, namesto drugih, postavljanje etičnih ali drugih domnevno medicinskih, domnevno pravnih, ne vem še kakšnih, zahtev nad osnovna določila slovenske ustave. Pa si lahko še tolikokrat preberemo 55. člen, pa se bomo vedno znova soočali z novimi preoblekami starih ideologij in propagand. Kaj lahko vzamemo kot indikacijo? Zdaj pa verjetno samo še 1 minuta. Iz intervjujev. Gospod Matej Tonin, Nova Slovenija, leta 2018 v intervjuju za časopis Večer med drugim izjavi, da se sicer ne bi zavzemal za zakonsko prepoved abortusa, da pa je, citiram, zelo zato, da se oteži pot do splava in da to ni rutinski poseg, ko prideš in greš, ampak da sta vsaj 2 stopnji. Konec citata. Navedba je videti problematična, saj sistem že sedaj premore komisijo 1. stopnje in komisijo 2. stopnje za razsojanje o dopustnosti abortusa
prav tako pa je videti pomanjkljiva v širšem kontekstu razprav. Še 1 minuta za še en primer. Namesto direktnega nasprotovanja, razne taktike in strategije za omejevanje, da ne rečem sesuvanje obstoječe zakonodaje. Abortus bi se otežil, ne bi ga financirali iz osnovnega zdravstvenega zavarovanja. Mimogrede sem sodelovala tudi v akciji Inštituta 8. marec, ki je povezan z omejevanjem izvajanja tega ukrepa. Ustanovitelj stranke Konkretno, to je zdaj spet že zgodovina, ne? Ampak vendarle, gospod Zdravko Počivalšek je v enem svojih inavguracijskih opisov stranke v pogovoru za Planet TV povedal takole. Naš program bo temeljil na debirokratizaciji, zeleni politiki, tudi na demografskem vprašanju, saj moramo nekaj storiti, da nas bo čez desetletje 3 milijone, ne pa 2, ampak zaradi tega, kar se bo dogajalo v Sloveniji, ne s priseljevanjem. Mislim, da je s to izjavo ponovno odprl prostor za prepričevanje povezano s padcem natalitete, ampak nekaj, kar je seveda treba vključiti v širši kontekst, da ne rečem sindrom določenega dela aktualnih antifeminističnih propagand. Zdaj pa res samo še zadnji primer. Kultura življenja. Jaz upam, da je to zdaj že davna zgodovina. Leta 2018 v Državnem svetu posvet na temo demografije. En glavnih organizatorjev je bil dr. Matjaž Gams. In podlaga je bila bela knjiga slovenske demografije, ki napoveduje, to so pa res znane teme, izumrtje slovenskega naroda iz leta 1991 in kasnejšega časa znane teme, izumrtje slovenskega naroda in zahteva povečanje rodnosti in 3 otroke na eno slovensko žensko v rodni dobi. Po zadnjih podatkih Statističnega urada Republike Slovenije je sedanja stopnja rodnosti 1,6 otroka na eno žensko, torej okoli polovico manj od bele knjige. Kaj vse je s tem povezano in kako se s tem soočiti? Mislim, da je to osnovna naloga današnjega časa. In mislim, da je veliko bolj oportuno, nadvse pomembno, izredno spodbudno, da se namesto v tradicionalne filozofske, etične, metafizične razprave o svetosti življenja, o čudežih življenja, to je aktualen naslov projekta osvetljevanja mesta Ljubljane ob prazničnih dogodkih, čudež življenja, namesto vsem tem pogovarjamo iz nekih bodisi tradicionalnih enostranskih vidikov zdravniške etike in deontologije na eni strani, teh primerov imamo ogromno, zato bi potrebovali precej več časa, ali v imenu načelnih filozofskih stališč teoretske etike obrnemo k praktični etiki in v praktično etiko tako na področju raziskovanja v svetu, kot na tej fakulteti vključimo tudi vidik feministične etike in feministične refleksije. S tem se pa ukvarjam ta hip,
sem se prijavila v fakultetno komisijo za etiko in upam, da bodo naši argumenti prevladali, ampak zaenkrat je kaj malo možnosti za to. Da pa ne bi končala preveč pesimistično, vendarle še enkrat, vsakeč znova, ko naletimo na neko konkretno prakso, na novo preoblečeno staro diskurzivno prakso ali novo institucionalno prakso, jaz mislim, da se moramo pa, ja, ne samo s tem spopasti, ne tako nekako grobo, feministično, aktivistično v duhu nekakšnega začetnega feminizma, ampak veliko bolj premišljeno, zavedati se dvoumja, ampak kljub temu vztrajati, da nam nihče, prav nihče ne more segati v nobenem trenutku, v nekakršni obliki po temeljnih pridobitvah pravic človeka in državljana, ki so bile sprejete v času francoske revolucije, pravic ženske in državljanke, ki jih je napisala Olympe de Gouges, tudi v tem času, in ki so povezane prvenstveno z reproduktivnim zdravjem žensk in v tem okviru z abortusom kot preizkusnim kamnom političnih, družbenih, znanstvenih, ideoloških, propagandnih in še kakšnih razmer. Najlepša hvala.